Pri Porsche Interauto vam omogočamo, da svoje sansko rabljeno vozilo kupite kar preko spleta, brez obiska poslovalnice, brez pogajanj in brez dodatnih izračunov. V treh preprostih korakih sestavite svoje rabljeno vozilo v konfiguratorju, kjer lahko dodate tudi artikle iz spletne trgovine in dokupite naše nepremagljivo Porsche jamstvo. Podpišete pogodbo, plačate aro v višini 250 evrov in nakup je zaključen. V poslovalnici uredite samo še dokumentacijo za financiranje in zavarovanje ter postopek odkupa vašega vozila v primeru menjave staro za novo. Če se odločite za spletni nakup v večernih urah, prejmete dodaten popust na izbrano rabljeno vozilo. Če pa še niste prepričani glede nakupa, vam nudimo tudi brezplačno spletno rezervacijo vozila, s čimer prehitite ostale in rezervirano vozilo vas bo počakalo v poslovalnici.